veš, da pa kasneje najbrž dobiš navdih tudi v avtu, zato ker sem veliko v avtu. Kot majhen pa najbrž, ker sem že toliko star, tist, kar je bilo po radio, ali pa kar je oče domov prinesel na ploščah. Se pravi, bolj Led Zeppelin pa Oliver Dragojevič, pa Andrej Šifrer. Pol pa te sošolci malo najbrž upletajo v svoj krog muzike, tam spoznaš. Sošolci so tisti, ne? Sošolci in kolegi na dvorišču, ne? Ki se jim najprej čudiš, ker so začeli zahajati na neke čudne žurke, ki so jim vsi pravili takrat rave party, ti ne veš, zakaj točno se gre. Glavnem, oni so malo hecno oblečeni, pa ob čudnih urah hodijo domov z teh zabav. In pol, ko se malo poglobiš v te stvari, vidiš, da je to v bistvu zelo fajn zadeva in včasih začneš odkrivati, kaj se tam vrti, ker seveda v tistih časih še ni interneta, ni še YouTube-a in vseh teh posnetkov za razno raznih žurov. In moraš enostavno iti na en tak žur in videti, slišati, zakaj se gre in pol te potegne not in pol si noter. Ne. Tako da to je neka moja zgodba, v bistvu začetko. In pol pa je druga faza, pol pa je treba muziko najti. Ne. In če elektronska glasba se včasih, recimo 20 let nazaj, dobila predvsem oziroma samo na vinilo. In te vinile je treba nekaj kupiti in ker pri nas ni bilo ravno nekaj dosti teh trgovin, je bilo treba čez mejo in potem je tudi to svoj vrstni experience. Iti v šop, kupovati vinile in spoznavati nov folk, ki isto mislijo kot ti. In evo, zdaj smo tukaj. Hip-hop se tudi poslužuje ulice vseh vplivov. Sploh, če si tako malo stara duša pa nostalgik, kot sem jaz, se pol vračaš v bistvu k vinilom, k kasetam, k diganju, k nekemu večjemu pomenu umetniške vrednosti. Da cenaš izdelke, ga dobiš v roke, se malo pozanimaš, kdo je za produkcijo, iz kje sploh izhaja vse na ulici, na freestylih, spoznaš, kaj sploh je veščina repa na betlih. Pa se pa počas spoznaš s fotri hip-hopa, repaš par let za ston, probaš dobiti kak komad za odrepat kot predskupina. Pa si pa zgradiš malo pot, pa se še zmerno odušuješ, hodaš in na rock špile in na rave. In se izobražuješ, sploh pa ne vem, mene inspirira nasploh umetnost od slikarstva do teatra, do filmov, do arhitekture. Ne vem, si občutljiv za vse dražljaje, spremljaš, živiš na polno, s polno žlico. Se vam zdi, da so te bližnjice, ki so danes na voljo, rešitev? Jaz mislim, če jih prav uporabiš, da so lahko zelo uporabne. Ne pa vsak, tako kaj Vac rekel, da toliko enih lepih občutkov dobiš, ko se poglobiš v neko stvar, za katero veš, da je ogromno dela in razmišljanja v zadi, ne, da te spreleti tisto neko navdušenje. Če pa je posod sam bližnjica, je pa kar malo puhlo in prazno. In rabiš preveč enega materiala, ki te dela confusinga, pa sploh na koncu nisi zadovoljen. Sam bi kar predlagal vsakmu, da malo se zakople v nekaj, kar mu je všeč, pol, ne glede na kjera umetnost. Ne? In, ko priješ do tega občutka, pol boš skozi to počel. Fajn mi je vroče na tem stolu, dejansko. A ne, da ja, je dobro brzge. Pustil grete v klopena. V bistvu si na vročem stolu bil, ne? Dejansko. Mislim, tako je smut, jaz se počutim kot doma v naslonjaču. Jaz mislim, da je to super družba in ta udoben avtomobilček je Taygo. Je taka super kombinacija, ne? Fajn, ja. Lepo ga je voziti. Še take strastne rdeče barve smo dobili. Ja. Lahko bi šli na kak izlet. Volkswagen.